Franček in nevihta. Franček je znal šteti po 2 in 2 in si zavezati vezalke. Znal je našteti mesece in letne čase. Znal je odčitati toplomer in vsak dan je pogledal na barometer. Skrbno je opazoval vreme, saj se je bal neviht. Nekega dne je bil Franček povabljen k lisjaku, da bi se skupaj igrala. A nebo se je temnilo in oblaki so se gostili. Mogoče pa raje ne bi šel, je Franček rekel mami. Mama je pogledala skozi okno. Verjetno še nekaj časa ne bo začelo deževati, je rekla. Dovolj časa imaš, da prideš do lisjakovega doma. Franček si obul škornje in vzel dežnik. Ko je Franček hitel proti lisjakovemu domu, je nenehno pogledoval proti nebu. Oblaki so drveli in veter je po zraku vrtinčil prah. Frančku je bilo tesno pri srcu. Ko je Franček prispel, se je lisjak igral pred hišo. Franček je živčno pokazal proti nebu. Pojdiva raje noter, kaj praviš? Ne še, lisjak se je zasmejal. Rad čutim veter in opazujem, kako oblaki potujejo po nebu. Vznemirljivo je. Meni se zdi strašljivo, je rekel Franček. Igrat so se prišli tudi bobrovka, polž in sokol. Pred nevihto me čudno ščemi v kožuhu, je rekel lisjak. Meni se nasrši perje, je rekel sokol. Bobrovka je povohljala. Jaz pa kar voham, da prihaja nevihta. Veter se je okrepil, sokol je v zraku naredil luping, juhu, je zavriskal. Franček se je držal za klobuk in trepetal. Bilo je skoraj tako temno kot ponoči. Padati so začele velike, težke, deževne kaplje. Pojdimo raje noter, je zavpil. Ne, je rekel lisjak. Pridite, pridite. Stekli so k drevesni hišici, kjer je bilo suho. Lisjak,
je poklicala lisjakova mama. Čas je, da pridete noter. Je že v redu, je že v redu, je nazaj zavpil lisjak. Na drevesu smo. Lisjakova mama je bila v hipu pod drevesom. Nevarno, nevarno je v nevihti stati blizu drevesa. Strela najprej udari visoke stvari, lahko bi vas zadela. Franček se je vso pot od drevesne hišice do hiše držal lisjakove mame. Komaj so zaprli vrata za seboj, že se je zabliskalo. Strela! Je zavpil Franček, ves se je tresel. Tresk! Bum! Tresk! Bum! Grm! Je zakričal. Vse je v redu, Franček, so mu rekli prijatelji. Tu smo, na varnem. A Franček se je zavlekel globoko v svoj oklep. Lisjakova mama je prinesla prigrizke, a Franček ni prišel ven. Prijatelji so Frančka prepričevali, naj se igra z njimi, a Franček se ni prikazal. Nato se je zabliskalo, zagrmelo je in luči so ugasnile. Ne skrbi, je rekla lisjakova mama. Prižgala je sveče in vklopila baterijsko svetilko. Bi zdaj prišel ven? Ne, hvala, je zamomljal Franček. Ne boj se, je rekel sokol. Ves ta hrup zganjajo le oblačni velikani, ko na nebu igrajo na bobne. Franček je pokukal iz oklepa. Res? Res? Ne, ni res, se je zahihital polž. Hrup nastane, ko velikani kegljajo. Franček je zlezel iz oklepa. Kaj pa bliskanje? Tega pa ni težko uganiti, je rekel sokol. Oblačni velikani prižigajo in ugašajo luči. Lisjak se je nasmehnil. Jaz pa mislim, da se velikani pozibavajo na lestencih. Franček se je zasmejal. Velikani, neumnost, je rekla Bobrovka. Gospod Čuk pravi,
da je blisk velika električna iskra, ki steče z neba. Iskra je tako vroča, da zrak ob njej zapoka. To je grom. Neverjetno, je rekel Franček. Franček se je počutil nekoliko bolje. S prijatelji se je celo igral skrivalnice z baterijo. Kmalu se je nehalo bliskati, grmenje se je oddaljilo in dež je ponehal. Nato so se prižgale luči. Nevihte je konec, je rekel lisjak. Pojdimo se ven igrat. Glejte, je rekel Franček, mavrica. Vem, zakaj je konec nevihte, je rekel Franček. Velikani so slišali, da je na koncu vsake mavrice lonec zlata, pa so ga šli iskat. Celo Bobrovka se je morala nasmehniti. Tudi nas, dragi otroci, lahko preseneti nevihta. Toda ne bojte se, vsaka nevihta prej ali slej mine. Za dežjem vedno posije sonce. Srečno!